Ja, to je, se pravi, letos imamo 25-letnico društva in mislim, da 9. ali 10. obletnico Klopaca, nisem zdaj točno pogledal, nam kaj na robe rekel. In vedno na zadnji petek v avgustu postavljamo ta Klopote, čeprav po tradiciji nekaj bi mogla biti 15. avgusta, ampak ker so takrat še dopusti, bi bil pol obisk manjši, čeprav letos glede tega koronavirusa vidite, da nas bo sam dobrih 10, ker se v večjem številu ne upamo narediti, ker če bi jaz vsem vinogradnikom poslal pošto, tako kot imamo navado, nas je 140 članov in potem na Mrmestre, zdaj pa vas 50, ja, vi pa ne. Tako da smo se odločili, da sam upravni odbor to postavi, tako da dogodek ipak moramo obeležiti. Ne. Jaz sem imel doma enkrat tudi Klopotec, sicer manjšega, ne tako velikega, kot je ta. Vam povem, da 20 metrov stranka Klopotec ropotal, so škorci papelj, po domače rečeno, zobelj grozje, tako da ni. Ampak to ima eno simbolično, bi rekel, tradicijo in zaradi tega ga mi postavimo, pa da imamo čim več dogodkov na leto, da se ljudje malo podružimo, ker situacija je taka, da moramo vztrajati en z drugim, glede tudi na, bi rekel, stanje, kaj se dogaja v vinogradništvu. Če ne bomo se saj družili, pa še nekaj, bomo tako pozabljeni. Ne? Zdaj člano nas je trenutno, mislim, da malo čez 140, drugače pa variramo tako od 125 do 130, ampak lani smo še nekaj članov pridobili tudi letos, tako da smo na dobrih 140, na kar sem kar, bi rekel, zelo ponosen. S tem, da mi štejemo, na katerih društvih štejejo za člana moža in žena, se pravi, da sta z ene družine dva. Mi ne, mi imamo članstvo samo pa enega iz familije, tako da dejansko, ko imamo dogodke, se nas zbere komu čez 100 ljudi. Ne? In recimo, zdaj, če se še sebe malo ven dam v teh 25 letih, sem že skoraj 20 let jaz predsednik. Tako da sem kar malo ponosen na to. Čeprav včasih rečem, zdaj pa ne bom več, ampak še zmeram pol prevzamem funkcijo, ker sem viden, da me imajo ljudje radi, da radi pridejo in da se odložujejo teh dogodkov. Tako da, dokler bom šel, bom kar predsedoval.